Pozdravljeni, moje ime je Urik in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. To še ni dejanski začetek tega videa, na katerega ste kliknali. To zdaj govorim sedem zaradi tega, da vam dam en majhen disclaimer. Namreč, dejanski video je bil sneman že ful dolg časa nazaj, še preden se je začel faks. Ampak je fora o tem, da ko se je šola dejansko začela, je bilo ful veliko enih informacij in bilo je kar naporno, da sem se navadil predvsem na spalni ritem, tako da se je objava tega videa kar konkretno zakasnila. Ampak vse je bil fuluškem video in se mi je zdel fulško, da ne bi bil objavljen, tako da sem se odločil, da ga bom vse en s tem introtom, kak gledate zdele, kronološko objavil. Živjo, moje ime je Urh in dobrodošli nazaj na mojem kanalu, ki je tudi, kakšno ključe, najboljši kanal v Sloveniji. A to sva že začela zares? Ne. Mogoče bi bilo pa lahko zares. Vedno moram delati neke try take. Life is life. Sam greš spontano in krata rata. To je moja fora. Danes je zelo poseben dan. Tako kot vsak dan, ko se snema YouTube videe. Namreč danes vam bom pokazal vse, kar sem si kupil pred začetkom pouka na mojem novem faksu, na katerega sem bil pred kratkim sprejet. Če ste gledali prejšnji video, to veste. Če ga niste, ga pa pejte gledati takoj zdole ali pa spičite dol z mojega kanala. Zdaj sem nazaj, dal sem si gor rutko. Zakaj? Ker imam f***ed up frizuro. Trenutno sedim na zaboju in noter je... so... vse stvari, ki sem si jih kupil za na faks. Stvari, ki mi bojo olajšali življenje na faksu. In to je od unih, ki jih nujno rabim za preživetje, do tega, da bom sprejet v družbo in da se bo videl, kdo je glavni šef v razredu. Odločil sem se, da bom pokazal stvari od meni osebno najmanj ljubše do najljubše. Also, by the way, to je moj zaboj za obleke, pretty much vse obleke, ki jih imam, imam tukaj noter, razen spodnjih hlač, pa rogovic, to imam v kopalnici. Prva stvar sta navadni basic dve majci. Prva je take barve, ki mi je bila ful všeč v trgovini, ampak ko sem prišel nazaj, sem ugotovil, da je čist ista kot stena v moji sobi. Druga majca je pa taka siva. Čist isti model, sam da je drugačne barve kot stena v moji sobi. Next up imamo trenirko, ki bo v bistvu dost bolj povezana z naslednjimi stvarmi, ki bom pokazal specifično za eno stvarjo. Ampak bil sem prvič v življenju, par dni nazaj, v half price-u. Vedno sem se ga malo izogibal zaradi tega, ker je zgledal malo odd, ker je bila najbolj neurejena trgovina v celi vele celem trgovskem centru. A pa sem bil tako, zakaj pa ne? Grem pogledat in pa sem šele ugotovil, kaj zares fora. Za tisti, ki ne veste, imajo ful veliko ogromen različnih stvari, oblek, se razume, in je tako, ba je ful zniženo, ne vem, koliko verjam temu. To je lanska kolekcija ali pa tok, kar pač jim ostane. Ja. In to bi pač se stran vrgal, mislim, a veš. Ne bi se in pol namest tega rajš probaj prodati za malo manj denarja. Te hlače ful lepo dopolnjujejo en hudi, ki sem si ga kupil, ki ga bom pokazal malo kasneje, kam je še ful bolj všeč te hlač. Možeč mi je, ki so malo drugačne, so oranžne, ker ponovat so vse trenirke sive ali pa črne ali pa maybe belih ni tok. Te zgledajo tako, ka zaporniške hlače v ameriških zaporih. He's gonna commit some crimes in this. Ja. Ok, naslednje. Pa mečajo s tvojo posteljnino. Iz Ikeje. Fajn, da. To je bolj marilična, ta oranžna, dejansko oranžna. Au. Au. A, zdaj pa v bistvu postane že kar cool, cool, cool. Jaz sem kinda lowkey fan Adidasa. Ne vem zakaj, enkrat sem se odločil, da mi všeč. Verjetno zaradi čevlov, čevle imajo. So, spet razred zase. Fight me if I'm wrong, ampak nisem. Nike fan za kamerno. To sem našel na aboutyou.cz, ker je tudi naš sponsor, ne ni sponsor. Vse sem kupil s tvojim albumom. Mabinilda.
ene par stvari mi kupila mami. Okay? Hvala mami, I love you. Bil je kind of pocen, kar je bilo cool. Všeč mi je dizajn, lahko ga probam, da boste videli, koliko je cool dizajn. Koliko sem cool od 1 do 10, od 8, 10 do 10. 11. To je ta hudi, ne vem, če ga bom zares nosil s to trenirko. Ja, vala. Ok, nosil ga bom s to trenirko, ful mi vroče. Tan, te si dal. Tan, tan, spet prst. Kaj gledate, perverznoži, pete na Pornhub, če... Sorry, family friendly content. Oh, kakšno presenečenje, še en hudi. Ampak to je take ful, ful cool. To je najbolj cool hudi, kar sem jih videl v zadnjih dveh mesecih. To je ista firma, kot te trenirke. Sam da tukaj piše z našimi črkami. Kako vidite, v spredi je full plain. Kar nekaj dolčeš črn, basic hudi. Buuuu. Ja. Ampak, kaj pa, če ga obrnemo krog, ker če ga obrnemo krog, postane najbolj ful. Honestly, pač to je ramen, to je neka zelo znana japonska jed. Jaz sploh ne maram japonske hrane. Prvič sem probal tako res pravo na Tajvanu in bila je kinda ogabno. Ogabno. Drugač sem pa že prej tudi probal ta ramen, kamor mi je pelo doma daljnega leta 2015 verjetno. In mi tudi ne bi preveče. Ampak, kot sem rekel že prej, je to azijska stvar in tako te črke vse tako japonsko in se gleda freaking cool. Lahko bi bilo brez tega spodnega dela. Male oversize, tako kot te hlače, ampak kaj ga za to paša skupi. Ok, in zdaj postane pa res, res zanimivo. Zdaj postane vroče. Zdaj postane vroče, pokaj ta lučka mi svet v faco. Naslednja stvar, ful pomembna. IKEA vrečke za shranjevanje. O, bog. Kako ti bo to posibli lahko pomagali med bolj uspešno življenje na faksu? Kot vidite, če odpreš, lahko ven potegneš vrečko. Ampak to ni navadna vrečka. To je IKEA vrečka. Ne, to je vrečka, ki se lahko odpre in zapre na ta sistem. Stvar je v tem, da če hočeš biti uspešen v čemrkoli, moraš imeti zelo urejeno življenje. Jaz sem fan Lego koc. In kako bom imel lahko urejeno življenje, če imam ful Lego koc, ki so čist posod v vseh omarca? Lahko vam pokažem. Greš do moje edine prave omare v sobi in odpreš predal. O, ni Lego kocka. Ampak pa odpreš drugega. O, tukaj tudi ni Lego kocka. Ampak malo prej stretiga in wow! Ful Lego koc. Nisem še končal, odpreš to. Lego kocke. Odpreš naslednjo. Navodila za Lego kocke. Lego kocke. Lego kocke. Moral sem se spomniti en način, kako bom vse sortiral. Zato sem včeraj, ker so bile zelo v IKEA, sem se odločil, da bom kupil te vrečke. Par setov sem že naredil. Počakaj, tukaj ne smeš snemati to smer, ker se je razmetalo. Zdaj sem dal vsak posamičen set v svojo vrečko in polka jih pakiraš in daš to skupi. Prvo kot prvo ne gre prah na Lego kocke, ker je vrečki. Drugo kot drugo jih daš pa lahko ful več, tako ful bolj skupi in je ful bolj organizirano in bom imel več prostora v omarah. Mal se je moj prst dale videl. Da bodo tako screenshotali. Jo. O čudni tipi. Ti? O, to je bilo kar, ta naslednja stvar je bila kar nujno potrebno. Lahko vam pokažem, kaj sem imel prej. To je bila moja torba, kaj sem imel ful dolg časa, probably od istega leta, kaj sem šel z domnom na unerame. In kukar vidite, je že v zelo slabem stanju in je razpadla. Ne vem, zakaj nisem nikoli zamenil, ker je postala samoumevna. Kaj da f***ila maske tukaj noter? No, gledano, to je tako za stran. Zaradi tega, ker sem si končno kupil novo, lepšo, boljšo. Adidas torbo. Tum, tum, tum. In to je vse. In zadnja stvar. Daleč najbolj pomembna. Brez katere niti pod razno ne bom uspel pasati prvega letnika Univerze v Ljubljani, Fakulteta za šport. To je div. Če kdo ne ve. For real, da. Zadnja stvar. Ni tako pomembno za priživetje, ampak mi je definitivno daleč najbolj pri srcu. Če se spomnite, sem prej govoril, zakaj sem ful velik fan Adidasa in to zaradi čevlja. Zato sem si kupil še ene ful cool čevlje,
ki so ful dobri, najbolj dobri na svetu. Vsi oni, ki ne noste Adidas Ultra Boost, ne vem, zakaj to delate s svojim stopalom. Gledal sem mene, ki so bili čist črni, tako all black. Našel sem jih za 100 evrov na internetu, naslednji dan jih ni bilo več. V glavnem, veš, da sem gledal nekaj temne. Potem sem šel včeraj zelo v Adidas trgovino in sem našel, wow, ene ful lepe, svetle čevlje. Na začetku sem tako, ne, ne bom jih kupil. Ampak potem, ker sem razmišljal, bolj so mi bili všeč in na koncu se odločil, da jih bom kupil in to je ta čevlje. Glavni problem, ki ga imam s svetlimi čevlji, je to, ki imajo bele podplate in pa takoj, ko je mečkan umazano v zuni, postanejo umazani. Ampak, fora je tem, da ta zgornji del, ne vem, če se vidi na kameri, ampak zgornji del, ta iz blaga, dejansko ni čez bel in je tako mečkan bež. Kar pomeni, da ka bo tudi ta bel podplat postal mečkan bež, bo dejansko cel čevlj v isti barvi, kar je kinda cool. Ful so dobni, nisem bil še v zuni v njih. Tako da jih lahko nosim tudi noter v sobi. Sem se res cool. Ja, a ne. Ta škatla bo zdaj za Lego kocke skrenjivati. To je zares vse, ja. Ela, a bi kaj dodala? Kaj je tvoja najljubša stvar, ki sem se kupil? Razen vrejč za Ikejo, da... Bomboni. Nisem. To si ti kupila. Ela je kupila, a ne. Kje so te bomboni? Skrila sem jih pred tabo. Jaz sem jih skril pred tabo. Jela si kupila ene bombone v Dijani, ki so take mačke, be. Jam. Ale, cool. A ko mi pove? Sorry, mašem, stališo. Vse si. Sam še trije so. A ko mi vi poveste, kaj vam je bilo najbolj všeč, ker sem si kupil, lahko poveste karkoli. Ker so komentarji za to. Hvala za ogled, hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video. Lajkite, subscribite, pa se vidimo v naslednjem. Čau, čau! Ajde, lahko da. Kao outro. Ne moram posneti vse stvari. He's asleep. Dobre, do 6.